Hallo, ich bin Alo Petilica in v novem, bom kar pokazala, Primark oziroma Primark, kakor želite, halo. Na Instagramu sem objavila, da sem tam, da šopingiram in ste me dobesedno zasule s prošnjami in željami, če bo hol. In ker vam vedno rada ustrezam, sem rekla ja, itak bo. Tako da, evo, tukaj le sedim, da vse to pokažem, ker nekaj luškanih stvari sem dobila. V bistvu sem se tokrat izogala raznim prčkarijam, ki jih imaš več ali manj samo za enkrat ali pa tudi to ne. In se bolj nekako fokusirala na oblačila in mislim, da sem dobila kar nekaj lepih, predvsem pa takih mehkih stvari, katere bom z veseljem nosila, tako da ja, ko me čakam da, tudi sama malo budim spomin, ker je že par ur, odkar sem bila tam in ti torej pokažem in spraznam vse te vrečke. Še preden pa greva torej na sam Primark haul, pa naj se ti zahvalim, iz srca zahvalim na takšen odziv na božično in zimsko lepotico. Res sem tok vesela, da ste jih tako lepo sprejele. Bom nakratko samo obnovila, če je katera slučajno zamudila video, torej izdala sem še četrto in peto božično in zimsko lepotico, torej ta zadnji bi letos. Božična je v bistvu božična lepotica z dolgimi rokavi majčka, ki torej predstavlja ljubezen in prijaznost, da te spomne, da bodi vedno, ne glede na to, karkoli bo prijazna. Naroči še na moji spletni strani www.ivinelepotilnica.si, pa poklikaš, tam imaš tudi dodatne informacije, če te še karkoli zanima. In ja, to je to. Ta peta lepotica, torej pa je zimska lepotica, ta pa je namenjena tudi za čas po prazniki, da boš lahko v bistvu nosila kadarkoli. Je res, mislim, men je ta tok lepa, res je nekaj posebenega. Ta polover je presežen, da najbolj udoben in mehek polover na svetu. Tudi njega naročiš na moji spletni strani www.ivinelepotilnica.si, zbereš v bistvu velikost in to je to. Jaz sem presrečna, da me je tok zelo všeč, nasploh moja znanka, moja zgodba lepotica, za katero stoji, da res podpira ženske, da se boljš počutijo, ker res ste lepe, čisto vse take, ki ste in ponovat se obremenjujemo s tisoč enimi stvarimi, pa v bistvu to sploh ni pomembno. Pomembno je, da smo tukaj noter srečne in zadovoljne in ta lepota in veselje se potem, mislim, mogoče se sliši res lajnano, ampak res je tako, se kaže na ven in v bistvu je samo pomembno to srce tukaj, ki imaš. Hvala, da podpirate to zgodbo in hvala, da so vam všeč te majčke in zdaj tudi polavrček. Zdaj pa pejva evo na jesensko-zimski Primark haul, sprazdava te dve, torej vrečki in poglejva, kaj sem kupila tokrat. Kje začeti? V levi ali desni vreči, ker je kar nekaj stvari, mogoče kar tale. Evo, prva stvar, ki jo potegnem ven, je tale lušna siva baretka. V bistvu nad baretkami sem se navdušila v Parizu in v bistvu Pariz in še preden sem ustvarila jesensko lepotico, me je inspiriral ta pariški stil, tako da jih vse v takrat zelo rada nosim. Danes, ko sploh še nisem probala in mi je prav štima. Sam baretka se nos malo bolj tako po stran. Tako da ja, nova baretka v torej sivi barvi, bila je 5 evrov. Mislim pa, da imajo še cenejše, torej ta je med dražjimi, čeprav kot to pač ni nekje. Tako da ja, noč greva naprej, potem naslednja stvar, ja, se res, tole lušno krilo. Jaz sicer, mislim, včasih sem ful rada nosila mini krila, pa sem pa to tako malo opustila in imam rada ta malo daljša, malo taka damska, ampak ne vem, ta vzorc je bil tak malo vintage stil, tak malo starinski, mogoče tudi malo šolarski, tako da mi je bila tako simpatična, da sem rekla, nače bom vzela. Je pa kar precej kratka, ampak je tako udoben mehek materijal. Stala je, sem da pogledam, 11 evrov, moja številka 34 in mislim, da se bo zelo lepo dala kombinirati na kakšen bel poloverček, mogoče tudi kakšen rjav. Mi o poloverjih puli pa tukaj. Evo, ta sicer ne bi šel, zato ker je bolj taka oranžna rjava, ampak tega sem vzela predvsem zato, ker je tok mehek in udoben. Res je ta materijal nekaj posebnega, ko mi čakam, da bom tole nosila. Všeč mi je, ker je tukaj čist zaprt. Tegale sem torej vzela tudi v številki S, bil pa je, če se ne motam, 8 evrov, ja. Kar se mi zdi za puli oziroma poloverček res ful ugodno.
Potem imam tukaj ene žabe, mislim, da 5 parov 4 evre, tako je. V bistvu zlato pravilo za žabe je, če jih nosiš, se kam odpravaš, da imaš nujno vsaj ene ali pa dvoje na rezervi, ker se veš, žabe se ti fik strgajo. Tako da jaz sem jih vzela kar v številki M. Pa dajmo mi tole odpreti, zato ker jih dejansko v trgovini nisem noč odpirala oziroma probavala. Sem pa študirala, a bi vzela S ali M in sem se odločila za M. Evo, pa je bila dobra izbira, pa še te se mi zdijo nekaj majhne. Dobro, se žabe se raztegnejo, no. Naslednja stvar je črn suknjič. Črn suknjič se mi zdi ena taka klasika, ki mora biti v vsaki ženski omari oziroma vsake ženske omare tiste, ki ste mogoče malo bolj v tem poslovnem svetu in v Primarku imajo tokrat ful lepe, imajo tak model, pa še en malo manj, ta je mogoče malo bolj ta, kako bi rekla, zimski, imajo pa še enega bolj tazga iz blaga, meni je bil ta malo bolj všeč, lepš tako pa še ob telo. 25 evrov, 34 številka, pa res je hudno, tako se mi zdi, da tudi potem mogoče za pomladi, ko ne bo več tako mrzlo, da imaš lahko za šalo tako za kakšno jakonco. Potem, ja, se res, bel poloverček, se mi zdi, da bel polover je tudi ena taka klasika jeseni in po zimi, pa še na vse outfite, vedno te reš. Tale je bil 17 evrov, tudi številka S, v bistvu ni nič osebenega, bel pulover, ki bel pulover, je pa material zelo tak mehak, ni tista volna, ki pika, jaz tega občutka ne prenesem in če me kaj pika, ne bom mogla nositi, ker me bolj cela koža začne srati. Evo tlele v tej vreči, pa ni potem nič drugega kot še en obešalnik, pa pri Marku, če kaj kupaš ti, če se ne motam, ja, v večini pride obešalnik zraven, kar je cool, da lahko potem v omari vse lepo obesaš. Zdaj, sprazdamo še tole. Aha, tole sem pa v bistvu čist na koncu kupila, ko sem že skoraj šla proti blagajni. Črno krilo, v bistvu je bil, ne bom lagala, razstavljen na lutki, gor je bil en tak božični pulover in jaz tako gledam in si rečem, ej, to krilo je pa prav lepo in me je v bistvu ta lutka zavedla, da sem tole potem kupila. To je tudi en tak klasičen kos, ki reš kjerkoli tvoj styling. V bistvu je pa material ta, kako bi rekla, kar neko umetno usnje. Stala je 15 evrov, v bistvu to sem pa vzela v številki 36, pa mi je prav. V bistvu sem že tako takoj na uči videla, da bo 36 kar štimala. 34 številke v bistvu sploh ni bilo, ampak ja, ene stvari tako že naučila, ko ceneš, da bodo cool. Potem imam pa tukaj en dost že novoleten kos. Mislim, da mi bo tale majčka super rešila, ko bo kakšno tako nepričakovano vabilo na zabavo. V bistvu taka svetleča z dolgimi rokavi, je pa precej kratka in se v bistvu odlično pokombinira s temle črnim krilom, kar sem ti ga prej pokazala, ker to krilo je pa bolj visoko in glede na to, da je ta majčka pa taka, radiator je počel, taka krajša, idealno pa še skupi. Všeč mi je cena, sam 10 evrov je bila, ker se mi zdi, da vse te neke novoletne oblekce, majčke, ful cene nabijajo in potem se vedno tako se reče, ne bom dala zdaj tle 50 evrov sam za eno oblekce, ko jo bom imela sam za novo leto in potem sem vedno v iskanju tist last minute nečesa in potem itak si primoram kupiti nekaj drazga. Tako da dejstvo, da je bila ta 10 evrov in da bo sigurno prišla prav za kakšno zabavo, mi je ful ful všeč. Lahka ne pika, tako da po mojo bom dala zraven kakšne srebrne uhančke, petke in si. Gremo naprej. Aha, eni črni štumfi. A veste, da odkar sem se preselila, mi ful manjka štumfov. Neki sem jih tudi pustila doma. Tako da to je moja klasika, če ste gledali vse moje. Primarkole do zdaj vedno zemem ali ne, mislim, da vedno črne štumfe. Tako da, evo 2,80 € 7 parov, nujno nizki. Tako da, evo. Da, bom imela jih vedno dosti na zalogi. Potem, kaj pa je tole? Aha, oblekca, ok, oziroma ne oblekca, krilo v taki rjavi barvi. XS številka, kot se vidi, jaz nosim drugače S, ampak tale je bila dosti velika, tako da sem vzela v bistvu eno številko manjše. Je tako iz blaga, lepo se pokombinira na razne majčke, tako da cena pa 16 evrov. To je to, imam nič več za dodati. Potem imam, aha, evo, če se spomnite na začetku tegale hola sem ti pokazala majčko v rjavi barvi, ko sem rekla, koliko je udobna in mehka. Tukaj imam tak isti puli še v beli barvi.
A, to je tako mehko in udobno, koliko smo rekli, da je cena, mislim, da 8 evrov. Ja, 8 evrov, skoraj ta se mi zdi, da vedno prav pride, tako za nahiter se kaj preobleči, ali pa tudi ne za sam preobleči. Potem, kaj še? Dve, v bistvu, po moje, ta najboljši stvari. Tukaj le imam pa, v bistvu, to niti ni ponča, ali pa lahko bi ajde rekli, da je to ponča. V bistvu, to je bolj taka zadeva, tako, ko si ti že oblečen in pol nisi zihar, a te bo zebel ali ne, ko bo šla tam na eno kavico in daš tako sam čez in je kot neka dekica, zato da je taka stajliš dekica. Tore, to se mi je tako dopadel in še čisto je v takih jesenskih tonih, pač res je lepa, tako da sem rekla, moja boš. Pa mislim, da je še zadnja stvar. Ja, čisto slučajno sem pustila najboljšo stvar in v bistvu tudi najdražjo za konc. Nisem planirala, presežem. V bistvu sem si kupila nov plašč. Bolje plašč. Dolg, eleganten, črna, rjava in bela barva. Ful lepo izpade, tudi ko sem ga skombinirala z krilom novim in belo majčko, pa dala tole čez, ej, tako dober izpade. Je malo večji, tako da tudi če bi ga imela v XL številki, ne bilo noč narobe. Ponavad imaš po zimi vedno čez košne te debelejše polovare, debelejše neke žabe, tako da bom rajši vzela tega. Ful mi je lep, tako da sem zelo zadovoljna s svojim nakupom. To je to, drage moje, prišli smo do konca tegale primer kola. Kakor si videla, tokrat nisem kupila nobenega nakita, torbic in tako naprej, ampak sem se res fokusirala bolj na oblačila in mislim, da sem dobila prav en tak lep izbor. Ker pa si zdržala z mano do konca, pa vam tudi za tebe eno presenečenje, katerega mislim, da boš ful vesela. In sicer, ker vem, da rada gledaš moje videe in ker si taka moja zvesta gledalka, imam za tebe eno stvar, katero vem, da je vsako leto kar velik nekako povpraševanja in to je koledar, adventni koledar znamke Nivea. Jaz sem v bistvu lani posnela en video, kjer sem celoten koledar odprla, ti pokazala in leto sem se odločila, da tega ne bom delala, da za tisto, ki bo ta koledar dobila, da bo presenečenje. Tole mogoče pripada prav tebi. Zdaj, žrebala bom v opisu naslednjega videa, tako da spremili moj naslednji video. Edini nekak pogoj oziroma želja pa je, da se naročiš na moj kanal in da komentiraš ta video. Zdaj, karkoli. Karkoli mogoče, mogoče katera lepotica ti je najbolj bila všeč. Ali pomladna, zimska, poletna, božična, imaš kar neke izvire. Ali pač karkoli, ne bom te omejevala. Tako da ja, evo, čez ne vem, bo čez en teden nov video, v glavnem v roku enega tedna, torej žrebam. Darilce 24, noter imaš od shower gelov do deodorantov, zdaj gledam, do kremic, pa beauty blender je celo še, oh, hudo, wow. Jaz imam istega, tako da bo lahko potem odpirale skupaj. To je to, hvala za tvoj čas, hvala za tvoj ogled in do naslednjič. Čau!